Because it's always you who are ultimately responsible. When life draws for the side table, I feel the pause, watch it flash before you're made to lies. Being fed lies through the cage we've been held inside. Heaven is the answer to the question that we're living in. Dobrodošli, torej spet na mojem podcastu Odkrito. Tokrat je z mano Jasmina Plazovnik. Jaz sem ful srečna, da si se odzvala. Hvala, da si prišla, da si si vzela čas. Drugače pa lahko kar plagamo Instagram pa Facebook na začetku. Na Facebooku sem Jasmina Plazovnik, sicer ga imam bolj tak privata, ampak ja, na Instagramu sem pa Fina Jasmina, fina.jasmina. No. Uh-huh. Tak imam bolj tudi na YouTubeu ime. Tako, pol imaš pa v bistvu slovenski YouTube kanal in angliški. Ja, angliškega sem zdaj začela, pol leta nazaj. Slovenskega imam pa zdaj že, mislim, da malo več kot 3 leta. Ja. Tako da imaš v bistvu Fina Jasmina na slovenskem YouTube? Ja, na angliškem imam pa Jessa Mesa. Aha, evo, ful dobro. Tako da mama to pa še mogoče na koncu plagama še enkrat, da bojo poslušalce vedeli, kam se lahko obrnejo, kje lahko poslušajo, prisluhnejo in te gledajo. Tako. Evo, super. Zdaj pa jaz bi mogoče za začetek te kar prosila, da se predstaviš, kdo si, s čim se ukvarjaš, pa tak naprej. Ok, jaz sem Jasmina, zdaj marsikdo večinoma me poznajo pod imenom Fina Jasmina, bom rekla. Drugač pa prihajam iz Koroške, študirala sem likovno pedagogiko, stara sem 29 let, počasi se približujem 30-ki, ampak se ne počutim. Ja, se ne počutim. Drugač zdaj se pa ukvarjam še vedno z ličenjem, z YouTubeom in s Twitchom, ki je tudi podobna platforma kot YouTube, ampak da je vse prenos v živo. Tako da to je zdaj moj glavni, bom rekla, služba. Ja, no? Tako. Tak da, ja. Ja, to je zdaj neka nova, novodobna služba, če bi se tako izrazili. Ja. Tako da predvsem na tem področju me zanima, kako je to, kake so tvoje izkušnje, so prednosti pa so slabosti, a ne, novodobnih služb. Sigurno. Kaj bi recimo rekla, da je velika prednost tega? Prednost, kar meni ful pomeni, je to, da imam svobodo. Imam nek urnik, sama za sebe sem odgovorna, ampak imam svobodo v tem, kako si naredim urnik, kjer je vsebine imam, kaj delam, tak da meni paše, tak da to je en velik plus. Pa taka ustvarjalna služba je, kar tudi meni pač paše. Ja. Tak da to svoboda. Ja, tako, sploh za urnik, pa za ure. Ja. Pa tudi tisti gledalci, ko tesko spremljajo, lahko vidijo, da imaš ti zelo zanimiv bioritem, bi rekla, spanja in prebujanja. Ja, to meni ful paše, tak. In to je en del svobode, ne, urnik, ne samo kdaj delam, ampak kdaj se zbudim in da nisem pod pritiskom. Se mi zdi, celo življenje sem se obremenjevala s tem, da se moram zgodaj zbujati, ker tak je prav, ker drugače nisi pridni, nisi produktiven in tak naprej, ampak ni čist res. Odvisno, no, kako službo imaš. Tako, ja. Je pa res zanimivo, ne? To so neki taki različni bioritmi, po katerih se pač razlikujemo. Ja. Eni imajo zelo jutranjega, kar je v bistvu tudi najpogostejše, zato je tudi tako prepričanje. Da je to normalno. Da je to normalno, ja, pa si krlena, ne, če ne stajaš zgodaj zjutraj, pa nisi zgodaj produktiven. Samo veliko ljudi je pa v bistvu tistih, ko res radi delajo popoldan, pa so takrat najbolj produktivni, ali pa celo po noči. Ja, jaz sem vedno bila tak da mi to ful ugaja. Bolj večerna, sigurno, ja. Včasih tudi dolgo v noč. Ja, se monteraš. Noben me ne vpraša, kdaj grem spat, sem kdaj sem ostala. No, kdaj pa greš spat. Čist odvisno. Včasih grem tudi, ne, včeraj sem šla v ponoči, kar je meni ful zgoda, a ne. Večinoma bom rekla od 2 do 3, no. Zbudim se pa ob 10, po 11, odvisno, no. Če je treba, prej ostanem, če ne, pa imam budilko, ampak ponadi jo kar malo ignorira. Ja. Tako da v bistvu, tako če gledaš, pol res spiš 7 ur, 7 ur pa pol, 8. Ja, 8 je fajn, 8 pač probam, da 8 ur večino tedna spim, ker če ne, pol čutim, da ni nekaj. Ja, da ni to tal. Ja. Meni se tudi tako zdi, če ne dobim 7 ur vsaj, ja. Ne, da sem čist druga, ne, recimo tudi sem bolj nervozna, to občutim pri sebi, pa tako da nisi čista pravi, glava te boli, dehidriran, ja, vsaj pri meni se to ful dogaja. Pa da ne preveč spim, to mi tudi, ker sem pol ful utrujena, či 10 ur, to je že preveč. Ja, čeprav časih tudi ful paše. Dobro, tek enkrat na vsake toki. Ja, točno, točno. Ja. Drugač si omenila tudi, da si študirala likovno pedagogiko.
To si študirala v Ljubljani? Ja, v Ljubljani na pedagoški, ja. Kako ti je bilo všeč? Full fine. Ti je bilo? Full fine. Jaz sem sicer prvo leto, ko sem šla študirati, sem šla na ekonomsko, ker nisem vedela, kaj bi rada, ne, in sem ono nekaj bom šla delati in pol v bistvu skozi ekonomsko sem jaz ugotovila, da full pogrešam to, pač art, ustvarjanje, jaz sem prej vedno risala, ko sem bila mlajša, v gimnaziji se je to malo potuhnalo, ker ni bilo neki full poudarka na tem, da sem matematika, ne, ker meni ni, ne, ni moje področje, oziroma me ne zanima, ne. In pol sem spet nekako to odkrila in pol sem še slika začela in sem ono, grem jaz probat, ne, sem zamudila sicer prvi rok in sem šla na drugega in sem ono, sem tri sprejmejo, ne vem, če bo kaj, samo tri sprejmejo? V drugem roku, ja. Aha, ja. In sem rekla, probam in pol sem ful vadila se, upisala in sem bila sprejeta, sprejemne smo še imeli in ful mi je bilo fajn. Sicer zdaj ne učim, ampak se mi zdi, če ne bi šla to študirati, ne bi bila, kjer sem, sigurno in tudi se zdaj tudi recimo delam še vedno umetno, še vedno slikam, rišem, tako da mi sploh ni žal, no. Tudi jaz vidim, a ne, spremljam te na YouTube, pa vidim večkrat, kako rišeš, a ne, kako ja, stvarjaš. Ja, pokažem, daj, moram malo več pokazati, ja, se mi ja, zdi, ker to bolj na Twitchu delam in pol pozabim na YouTube, kdaj pokazati. Ja, res je ful lepo videti, mislim, take zakon, čudovite slike, hvala, ful hvala. Dobro. Tako da res. Drugač pa večinoma bolj na Twitchu kažeš, kako rišeš, ali? Če ja, na Twitchu petkrat na teden streamam, to je že kar tak, veš, nek full-time job, full, a ne? Jo, ful to, pogosto. Ja, to je petkrat na teden, se kdaj zgodi štirkrat, ampak probam petkrat in... Mogoče za vse tiste, ko ne vejo, kaj je Twitch, kako bi rekla? Twitch je v bistvu tak originalo gaming platforma, ampak se je zdaj razvilo v marsikaj, pač lahko greš tudi na sprehod, pa se snemaš, ne snemaš, ampak vživ prenašaš, jaz delam full umetnosti, sem zdaj začela, kdaj tudi kuham, a ne, čistek, v bistvu vseeno kažeš nek vsakdanje življenje, ampak ti se lahko vživ pogovarjaš z ljudmi in komuniciraš vživo, a ne, kar je full drugač od YouTube-a. Na YouTube-u je vse pre komentarjev, ne moreš se toliko povezati, na Twitchu se lahko pa full povežeš z ljudmi, pa... V angleščini jaz to delam, tako da imam v bistvu 85% tujcev in se ful naučiš lahko prek tega. Ful zanimivo je, no. Tako da, uživo prenos, platforma, tudi gaming, da igram igrce, tudi čisto odvisno, kar mi paše v bistvu, no. Tako da. Pa te potem večina ljudi so skozi isti, ko te spremljajo? Ma mene, ja, ko so z mano že od začetka, zdaj dve leti to delam, tako da smo tudi prijatelji, ja, ne, sem tudi tako spoznala, če so iz Slovenije, tako da ful ljudi spoznaš, ja. Tako da se povežete, ja, mislim, nekaj čist drugega, ne. Ja, ful je taka prijateljska ravna, bom rekla, ja, ni služba, ne. Ja, ja, to je res ful zanimivo, ne, da lahko dejansko prek tega, ko se streamaš, ko se snemaš v živo, slikaš, delaš tisto, kaj ti paše, ne, v čem uživaš, v čem si dober, pa dejansko na tak način tudi služiš, ne, če bi tako rekel. Se to, mislim, vse se sliši perfekt, sigurno, ne, so kot slabe stvari, recimo, no, ko smo prej omenjali slabe stvari, vsega tega, meni je to najslabš, da si želim, da bi drugi bolj razumeli, koliko dela gre v to. To mogoče, da mi bi dali več zasluga, ne. Fulkrat slišim, se nič ne delaš, ali pa vsak lahko snema, vsak lahko uživo prenaša. Probi, a ne, mislim, sej, moraš biti to, do samozavesen, da te ne briga, kaj drugi reče, samo tak si želiš, vsak si želi malo potrditve, kdaj pa zaslug mogoče za delo. In ja, videl sem tiste pač par minutk na YouTube-u ali pa mogoče tiste ure, ko streamam, ampak so priprave, montiranje, se veš, koliko cajta to nese. Ja, ful, ogromno. Pa da imaš ideja, ne, da je skozi do zanimivo, kolikor se da, no, vsakdanjem življenju med nekaj zanimivega, ne, mislim. Točno, ja. Da. Res je to, ja, meni se zdi, da ne veliko ljudi ve, sploh tudi recimo za podcastanje, ne. Jaz mislim, da bo to res čistek mimo grede hobi, kar tudi je po eni strani. Ampak po drugi, tako ste rekla, to pa ja montiraš, mislim, ene videa lahko po 3 ure, po 4 ure, a ne, še kar dolgo ti cajta vzame. Pol ugotiš, da je kaka napakica na koncu, pa grem še enkrat. Se me je že tudi zgodilo, da sem izvažala, pa sem šla pol še enkrat gled posnetek, pa sem videla, da je vmes neki čist slike zmanjkalo in sem mogla iti še enkrat. In... Se men doskrat tako da razumem, ja. Pa sploh tudi, recimo, glede vsebine, ne moreš biti kar izvirna, ja, da itak, ni dolgočasno, ne, sploh to, tako že tako dolgo to delaš, kar naštudirati. Sej imam
mislim, si vejo, da snemam vsakdanje življenje in marsikomu je to ful fajn, ker se tek poistoveti, a ne. Tudi meni, ne, jaz rada tak tip video gledam na YouTube, jaz ful jaz gledam YouTube. Ful. Ja, ful. Ja. In zato sem tudi dobila željo, ne, in ja. Tak da se ne preveč obremenjujem, ampak še vedno razmišljam, ok, to lahko snemam to in si mal zapišem, kaj posnamem, pa kdaj tudi pravam, kak je, kak na svet data, ne, da je mal tak bolj deep, ne, čisto, no, sam hrana. Ja. Ampak tak, ja. Ja, tak da si v bistvu zapisuje še tudi naprej, kaj bi snemala, malo kaj bi delala. Si, ja. Se je vsak dan je življenje, ampak pol časih nimaš cajta posnet, kaj pa si hitro zapišem, ker če si ne zapišem, pozabim, ja, to obvezno. Ja. Zdaj danes dam urnik za streamanje ven, enkrat tedensko dam, pač se približno vam isti čas, ampak dneve nimam vedno iste in tudi temu, kaj bomo delali. Tak da, tudi za mene je boljš, no, da vem, da imam malo bolj strukturiran teden, ker kolikor sem svobodna, rabim to, se mi zdi, vsi rabimo neko organiziranost, pa da si odgovorna, ne, malo točno. Bolj. Rutine pa to, ja, ja, da veš, kaj boš, sigurno, ja, kaj boš kjeri dan delo. Ja, definitivno. Kaj pa recimo streami, zadnjič na nekaterem posnetku je že bilo, si omenila, da tudi po 8 ur si snemala. 12, ja. 12? Ja, ja. Oh moj bog. Ja, 12 In kako je bilo to? Pa ful je bilo Mela fajn. Mela si kaj zadela, 12 Ja, ja, sem si itak splanirala, ne, pa malo bolj, malo bolj pestro je bilo, ko pa so navadni streami, ja, ne, pač sem imela kuhanje, sem imela slikanje, sem imela, ne, kupila sem nek pakete, ko ven te kosti, ja, veš, koplješ, pač take fore, ampak mi se to pogovarjamo, da to vse ful traja, karkoli jaz delam. In pol je tudi kak inside joke, a veš, ko jaz slikam, ta slika bo dva tedna jo bo slikala, ker pač jaz to govorim, ampak tudi chat, a ne, o, pač zaradi njih to govorim, a ne, in če je kaka dobra tema, jaz kar pustim, a veš, pa se reč pogovarjam, ker to je point tudi, a ne, ni zdaj, da jaz tam, nisem jaz zdaj umetnik, umetnik, da jaz sem to, ta glavno, tak da, čisto odvisno, tak da 12 ur je naporno, ampak je šlo hiter mimo, pa skozi smo govorili bla bla. Ful dobro. Yeah. Ful se pa itak tudi menjavajo, ali je kdo s tabo dejansko 12 Eni ur. Eni so cel dan, tak da naredim, ja, jaz naredim v soboto, a ne, ker vem, da takrat je pač najbolj tak, da so lahko cel dan, pa da imaš drug dan še fraj. Eni so z mano, ja, ker tudi imam moderatorje, ko mi pomagajo v četu, ker to je uživo in da brišajo te, ko so pač neprimerni. Pa. Aha, tak da moderator je nekdo, ko malo organizira oziroma ko gleda tudi poleg vsebino, pa ti pol malo pomaga z... Tudi, ja, pač večinoma briše te pač ljudi, ko pride, a ne, s neprimernimi komentarji, trolje, ja. In tudi, ko je treba kako kategorijo spremeniti, pač imajo tako rolo, da lahko več stvari delajo, no, pa ko mi pomagajo tudi, tak da. Pa tudi, da se tak pogovarjajo oni, a ne, to je tudi ena. Tak da, eni so ja cel dan z mano, tudi tisti, ko niso moderatorji, je zabavno, no. Ja, zanimivo, zanimivo. Tak da, drugač moderatorji so tudi, ko ne zastopim, zato sprašujem to, ko me ful zanima, moderatorji so tudi tisti, ko sami streamajo, ali ne, ali so oni samo zato tam s tabo? Ne, to je čist, na Twitchu je tak sploh, ko si mal manjši, nam jaz recimo imam 100 ljudi, average, povprečje imam 100 ljudi. V živo, a ne. In, ja, v glavnem, mislim, lahko tudi streamajo ali pa ne streamajo, ampak večinoma ne, no. In to moderator je v bistvu ti dobiš sam, a ne, jih sam najdeš med tvojimi gledalci in si izbereš, kdo se ti zdi, da je dost primeren, da je odgovoren, pa da se zna pohecat, pa da razume, kaj ti delaš, a ne, da je že nekaj časa s tabo. Tak da, koliko si pa živeči, lahko pa tudi plačaš nekoga, ne moreš v bistvu, da je skozi tam. Jaz mojim moderatorjem ne rečem, da mora biti tam, ker je to prostovoljno, ne, v bistvu, ker so moji gledalci že itak in pol pač mi pomagajo na nek način, ne, mislim, ful velik del mi pomagajo, tak da, tak smo prijatelji, no, se družimo, hkrati mi malo pomagajo, tak da, ja. Kako pa, če bi recimo primerjala YouTube pa Twitch, kaj ti je boljš delati? To je ful težko zdaj, ker Twitch delam več in mi je mogoče bolj blizu, kar se tiče teh odnosov, kot sem rekla, je sigurno bolj več povezanosti z ljudmi. Si pa uživo tam, a ne? Na slab dan, na dober dan si uživo tam in časih se ti res ne da, ampak, kot sem rekla, imam neko odgovornost in pol se vedno na koncu fajn počutim, ko pač postrimam, ampak tak da mogoče je to, da je uživo, a ne, kdaj mogoče sem malo bolj pod stresom zaradi tega. Ja, to bi govorila. Ja. Ampak se je ono tak dosproščeno v zrači, ampak vseeno vem, da vsaj 3 ure moram jaz biti tam zdaj
Vsaj to, kaj je vredo, a ne. YouTube pa to, a ne, da mogoče je malo več teh komentarjev, ko se bolj utikuje moje življenje, no. Malo bolj obsojajočih, bi rekla, ja. No. Tam jih moraš pa dejansko tudi sama pregled, pa ne vem, če jih brišeš, recimo. Ja, jaz si izbrišem, a ne. Ja, ja. Tam na Twitchu fulkrat sploh ne vidim, kaj, a ne, ker mi že prej izbrišejo. Točno, ja, ker ti pomagajo moderatorje. Ampak ja, je pa, v bistvu to montiranje mi je tudi fajn, jaz ful rada montiram. Ja, ampak vse ima svoje prednosti, slabosti, no, težko rečem, kam je boljš, no. Definitivno, ja. Ja. Zdaj pa recimo, ko vidiš, a ne, take negativne komentarje, pa to, mislim, a se te ful dotakne, ali se te zdaj kaj manj, ko se te pred leti? Ja, mislim, na začetku jih realno ni neki dost blok, ker je manj ljudi, manj komentarjev, a ne, manj teh negativnih, pač hejterjev in to. Se te kdaj dotakne, ampak večinoma se me ne. Tudi Twitch mi je ful pomagal pri tem, no, ker tudi tam so negativni, ampak ja, kot sem rekla, se zbrišejo. Pravijo, da če te nekaj prizadane, verjameš v to, a ne. In pol se vprašam, a pol jaz isto mislim, a ne, in pol probam to predelati in tak. Ampak večinoma se ne. Ampak to bolj pogrešam, to razumevanje. Pač jaz ne vem, če vidim kak YouTube video, pa se ne strinjam z nečem, jaz ne grem komentirati, a ne. Ja, točno, ja. Razen, če me nekdo vpraša za mnenje. Ampak da bi sama od sebe, samo ko je nekaj slabega, šla komentirati, pa ne. In pol ne razumem mogoče teh, zakaj jim je treba. Vem, da je to del tega. Bom rekla, 90% se ne oziram na to sploh. Res, meni je tudi zanimivo, recimo, se tudi sama imam YouTube kanal, pa tak in res, mislim, če gledam eno YouTuberko ali pa kaj pa reče, kaj ko se pač ne strinjam, ja. Ne, da imam nasprotno mnenje ali pa kaj se mi ne zdi vredno, ne mojega cajta, ne moje energije, ja, da bi šla jo trolati, ne pa je pisati nem kakve negativne komentarje, pa to pač ne gledaš, a ne ostaviš, greš na drug video, ne pogledaš ja, do konca. Ja, sigurno, ja, pa vse je normalno, jaz vem, da ne morem vseh zadoliti, da se ne bojo vsi z mano strinjali, niti to ni moj cilj in tako da ne vem, ja, mogoče tako pravijo, da meni mogoče svoje frustracije ali pa mogoče imajo oni neko tako napako in jo pol na tebe prenesejo, ja, ne, ja. Pač s tem komentarjem točno, ja. Sebe vidijo. Pa mogoče, tudi veliko lažje je v bistvu komentirati, če si ti za računalnikom, ko ja, pa, ne, ja. Verjetno ti ni še noben obraz rekel, zdaj ne vem, meni niso všeč tvoji videi. Nikoli, ali nikoli. Ja, pa se tudi verjetno ne vzgodilo. Ne, sigurno ne. Ja. Ja. Ko se ne bi glih tako izpostavljali, ne. Tako je pač lažje, če si za računalnikom, sigurno, ja. Ali pa če si celo še anonimna, ne, da imaš kar eno. Ja, ja, se večinoma, jaz na YouTubeu sploh je ful, ti si lahko karkoli daš za ime to, kar je že tudi uporabljeno, ne rabiš slike, ne. Na Instagramu še imaš bolj mogoče, ampak tudi ne, no. Mogoče še Facebook najbolj tako osebno, da vidiš, to je. Tako da, ja, na YouTube, ker se jaz pol pač nam odstranim komentar, pa tudi osebo pol odstranim, da ne more več komentirati. Aha, tako da recimo, kako se reče, blokiraš jo. Ja, sicer je neko drugo ime na YouTube, je malo bolj prijazno ime, ampak je blokiranje. Ja. Ja, vse to je del, pač da malo počistim, a ne, da se malo zavarujem sama, da se ne obremenjujem. Meni se to tako zdi, ne vem, sploh, če hočeš imeti neko dobro, pozitivno energijo, kao na svojem kanalu, da se pač brišejo potem take komentarje, a ne. Eni jih sicer pustijo, prav namerno, ampak ne vem, meni se tudi zdi, jaz zdaj še nisem dobila kakega negativnega komentarja, zihar ga bom, a ne, ampak sigurno, zdaj sem pač na takem, na takem začetku, da so še samo pozitivni. Ja, ja, vse tako sem jaz isto in pol, ko je prvič, je malo tak niti vseeno, vse smo pač ljudje, jaz sem pa ful taka empatična, ful pač malo občutljiva in me lahko hiter kaj prizadane, sem pol itak več tega dobiš, bolj se navadiš. Pa jaz tudi nimam takih vsebin, da bi bile ful neki kontroverzne, kaj je sve, mogoče tisti pol pustijo take komentarje tudi, ali pa ne vem, mogoče ima eni radi konflikt, jaz ga ful nimam. Mogoče je to tudi malo cenzura, sam je moj kanal in tako zavarujem se malo. Ja, delaš, kar je tebi še na tvojem kanalu, to pa definitivno. Ja. Tako da, ja, zanimivo je, ne, ti komentarji bojo vedno prisotni, je pa res pomembno, ne, da pol, ne vem, si rečeš, da to je del tega. A ne, dejansko, če si YouTuber, vedno več te bojo gledali, a ne, verjetno boš imela vedno več gledalcev in pač vedno več tudi takih komentarjev, sigurno, da pol res narediš nek tak ščit okoli sebe, če bi tako moreš, rekel, moreš se zaščititi, ja. Ja, tako. Pak ja, to je del tega, to je nek produkt poleg tega, ki ga noče noben, ampak
Pozitivni komentarji so pa ful pozitivni, a ne? Ja, ja, dotakne, ful, okay. Ja, pa ful tudi na Instagram dobim, na mail, na vse in tudi da se mi kdo mali spove in jaz se pol krzjokam, ja, tak več. Ja. Tak da, teh je itak ful več in zato se sploh nočem z negativnimi obremenjati, ker ni niti fair do teh, ko mi pa ful pozitivna sporočila piše, bi pol njih bolj mogla izpostavljati, ne, te negativne, a ne? Dansko pretehta, a ne pozitivno. Itak ful, ful bolj, tak da je lepo brat to, no. Tako, ja, ja. To bo vedno del tega. Se jaz se tudi malo kar psihično pripravljam, ker jaz sem pa bolj taka, ali mene se pa ful hiter dotakne in meni se zdi, da tudi če mi kdo da konstruktivno kritiko, itak jo sprejemam, pa fajn je dobivati povratne informacije, ja, ker tudi veš, kam moraš izboljšati, na kak način se lotiti naslednjič, ampak se me precej dotakne, ne? Tak da moram pol ful več tudi nekih pozitivnih informacij dobiti, da nekak izravnam to, ne? Da vem, zakaj to delam, da še vedno imam tisto energijo pa voljo delati to naprej. To sem tudi jaz razmišljala, a ne, vsi reče, konstruktivna kritika je dobrodošla, je, ampak ne skos, pa vsakeč, ko dam video, da je skos eno in isto, ker vseeno ne boš se ti zdaj čez noč spremenil, a ne, boš delal, na, jaz skos delam na tem, da sem boljša, ne bom nikoli perfektna in je fajn, da je dobiti, ampak včasih pa si kar malo, preveč je vsega, ne, pač ne morem se popraviti. Ne, sploh pa, če imaš recimo slab dan ali pa kaj, potem pa glih nekdo tako lovi, ko si bolj take volje, pa se pa kar... O ja, jaz imam tek enkrat na mesec, pa nima veze z inspiracijo, ampak imam enkrat na mesec, imam vedno kake dneve, ko sem prav, ko bi ne reč sem nazaj odpisala, pa se ne kregala, ampak da bi, jaz bi rada, da razume, zakaj je tek in to... Pol smo ono, ne, pa hitro zbrišem. In... Ja, itak, ja. Mislim, včasih bi dal tisto energijo iz sebe, pa tisto jedo, ne? Ampak tudi po drugi strani se mi zdi, da bi jim dal pol še sam večjo moč, ali sigurno, pa večjo voljo, da bi pol tudi oni še več tega delali, ne? Ja, ko se zapleteš, bistvo v njihov svet, ko sploh ima verjetno bolj veze z njim samim, tako si povedla, ne? To, ja, točno to, ja. Bolj v njih več pove, ne, ko v meni, sigurno. Ja. Drugač pa sem tudi videla, ne, da pišeš dnevnik hvaležnosti, a to še vedno delaš? Ja. Sicer ne vsak dan, ampak se trudim. Tak jaz dosti YouTube video tudi pogledam na to temo, pač ko moč naših misli in da probam. Jaz sem bila ful drugačna par let nazaj in sem se ful pač obrnila glede teh pozitivnih misli. Vem, da so tudi negativna, pač normalna, da imamo vsi take dneve, ampak da se ne sama sebe z mislimi, pač v bistvu uničujem, a ne. In pol sem, vsi delajo te dnevnike hvaležnosti, pa sem rekla, ok, bom tudi jaz začela in zdaj ga že ful dolgo delam, da se res ustavim, pa pomislim, na kaj sem hvaležna, res čist take osnovne stvari, do mogoče malo bolj za, pač zapletenih stvari in ful pomaga, tak. Imam pa tudi kake druge stvari, ko jih pišem, ne sem dnevnih hvaležnosti, tudi nasploh, če kdaj rabim kaj bolj negativnega dati sebe, a ne, nismo skozi hvaležni, a ne, čeprav bi mogli biti, ampak imam tudi tak dnevnik, pa pol dnevnika si želim za naprej, malo bolj za prihodnost. V bistvu ful usmerjena v to, a ne, da bi čim bolj rasla, se razvijala. Sigurno, čim bolj, ja. To je ful fajn. Tako da pol tudi probam malo spodbujati druge, zato to o tem tudi govorim, pa na Instagram doskrat dam, pa eni so že začeli, tako da je že nek korak. Jaz tudi pišem, ne, v bistvu ta journaling je tak proces, ne, pisanja dnevnika. Meni veliko bolj paše, mislim, se tudi pišem, a ne, zakaj sem hvaležna, pa to tako si rekla, to je tudi ful fajn občuti, da se res osredotočiš na to, zakaj si hvaležen, da ne samo, a ne, tudi na slabe dneve, tiste slabe plati odpiraš. Ja. Ampak meni se zdi, da mi ful pomaga predvsem, da pišem o negativnih stvarih takrat, ko sem slabe vole, a ne? Da dam tisto iz sebe, pa nekak da sprocesiram, no. Ker če ne povem to ven, a ne, ali da recimo se pogovarjam s fantom, ali pa da pač res pol to napišem, se mi zdi, da tak, ne vem, v sebi bildam, a veš, in sem pol pa preneseš lahko tudi na koga, ko nima veze s tem, a ne, in ja, ni fair, a ne. Ja, to je ful dobro, ja. Se jaz recimo ne pišem vsak dan dnevnika hvaležnosti, enega, ampak nočem se siliti. To je ful pomembno. Ja, da ne nekaj zdaj na silo, pa kar nekaj sem daj mimo, ampak da se res zavedaš, ko nekaj napišeš, da res čutiš to, kar si napisal. To za negativno tudi, ja, jaz takrat najbolj hitro pišem. Ja, o moj bog, jaz včasih prav ne vem, a bi pisala pač v ta dnevnik, a ne ročno, ali bi šla kaj na računalnik, da je bilo bolj hitro. Ja. Ono ful ne jaz. Ne, to je ful dobro, ja, da daš to ven.
Res, popol, jaz ful rada nazaj berem. To mi je tak dobro in si mislim, oh, kaj sem dala čez, pa kak je, si mislim zdaj, ah, to ni bilo nič, ali pa tak ful je fajn iti nazaj brat. Ja, kak dolgo ga pa te že pišeš? Ne vem, a si povedla pa, preslišala? Ne, se niti ne vem, bi mogla iti pogled, ampak sigurno 2 leti, no. In se spomnim pa še ne dolgo nazaj, ko sem pač, malo sem bila tak, to še ni bil moj full-time job, a ne, in sem imela še druge službe in malo sem se iskala, kaj bom delala, ni enostavna, ne, in pač, ko ni to stalni dohodek vedno in sem bila malo pod stresom in takrat sem se ful trudila, da sem bila hvaležna za to, kar sem takrat imela, ne, tako službo, ko sem imela in dejansko takrat naprej, ko gledam nazaj, koliko stvari se je spremenilo in vidiš, da nimaš občutka, da se ti kaj spremeni, a ne, pol ko pa nazaj gledaš, pa vidiš, da se bi to ful spremenilo, ja. Recimo, če bi gledala svoj prvi video, pa zdaj zadnji video. Oh my god. Ja, ful, jaz ga sploh nečem iti gleda, čeprav pa ga imam vseeno, ker sem glavno ne bom brisala nič, ker... Kaj mislim, pa je tvoj prvi video? Jaz sem začela bolj z make-upom takrat in je bila Sneguljčica, ko sem bila zapusta. In takrat sem posnela. In potem sem naredila voice-over, a ne. Nisem bila še toliko samozavestna, da bi govorila med tem, ko sem se ličila sploh. Že ta voice-over me se mi sliši v glasu, da sem tako sramežljiva malo, da nisem sigurna. Ampak tak je, a ne. Ja, veš da, to moraš so začetki. Ja. Tako, ja. Tako da moraš pač se dati v to in pol se naučiš. Ja, ja. A pa si en čas delala voice-over, ja, pa si pol preštekala na kar govor normalno. Ja, mislim, da je bilo nekaj takega, ampak večino vas ni tak make-up delala, kar je tudi malo bolj uradno, ko govoriš, a ne, ni vlog to in nisi toliko ti, kot pa v vlogu, a ne. Tako da mislim, da sem voice-overja, pol sem počasi začela govoriti, koliko sem se pač počutila bolj prijetno, pa tak samozavestno in ja. Tako, ja. Pa si pa preštekala v bistvu tudi na to bolj življenjsko, zdaj ne? Sem pa čist na vlogih. Sem dala vmes ta en make-up video, ko so me ful sprašale punce, da sem res vse povedala, kar je treba, ne, pač kar jih zanima. Ampak so mi vlogi ful všeč, tudi najrajši jih snemam, no. Ja. Meni je tudi ful fajn, mislim, tak lifestyle, ker je res, tako si rekla, se lahko veliko bolj tak navežeš na to, kaj ti predstavljajo drugi, a ne, kar drugi kažejo, da delajo, pa recimo sploh kuhanja, ne, pri tebe meni je tudi najboljši mi je to gledati, res. Se vsi imajo radi to, pa tudi jaz, a veš, rada gledam in po listu snemam, ker jaz rada gledam, ker je mogoče malo sebično, ampak to mi je všeč ne, glih, ja, ja, me bojo najdli tisti, ko jim je to všeč. Tako, ne, ja, pa ožmela, pa v bistvu sam tisti res tvoj community, ja, a ne, ko si delite interese, ja. Ja. Točno to. Ja. Tako da drugač, glede receptov, te je mama učila tudi kuhati, ali zdaj sama ful eksperimentiraš? Pa jaz ker sama, ja. Pač, mislim, mama me itak učila tudi pri nas oba kuhati, tako da vsak malo, ampak večinoma bom rekla mama. Pa sem dost pozno začela tak za punca, veš, kuhati, pač ni me zanimalo sploh. In pol počasi te osnovne stvari, pol pa YouTube je moj najboljši prijatelj, tak da, če me kaj zanima, napišem. Drugač pa, to bom mogoče malo poatano, da kar probam nekaj, eksperimentiram. In... Narediti, ja. Ja, ja. Tak da. Kar je res sem dobila tudi samo veliko ideja, ne, da sem te gledala, no, tako si ti kuhala, pa to sploh en recept mi je ostal ful v mislih, ko ga še zdaj nisem sprobala. Naredila si v bistvu navaden beli riž na maslu, pol si pa skuhala piščanca, pa si ga natrgala. A, natrgam piščanca, ja, ja. Pa si ga pol za sojno omako tak prelila, pa to in je delovalo tak kitajsko, ful dobro, ej. Ja, pa ful je v bistvu dosti simpel, tak da, ja. Ja. To sem tudi, ne vem, nekje sem videla na trgam piščanci in sem ga pol šla pač googlat, kako se naredi in to je to. Ja. Tako da, ja, pač mi je užitek to, zato se toliko tudi naučim, pa jaz sem že v študentu skozi kuhala, nisem toliko jedla na bone, no, ne vem zakaj, ker... Pridna, men se ni dalo nikoli, jaz sem ful hodila ven. A res, jaz pa ful, mislim, občasno, ja, ampak ne vem. Vse so bile vsi presenečeni, da si to kuham, sploh oni kuhnici mali tam. Pa tak me, ja, pa ponega me preseneča to, kako res tak zelenjave pa sadja poješ. A veš, res se tak trudiš, se jaz vidi. Jaz imam ful rada zelenjav. Ja, pa brokolo, pa, brokoli pa to skozi riš, ali? Ja, ja, to je dober trik, če nimaš ful rad brokolija, da ga daš v riš, je tak malo ga skriješ, ampak jaz imam ful rada zelenjav, tak da, pa včasih nisem nič jedla od zelenjave. Si bila bolj zbirčna. Ko sem bila mala, to na špinača, te rekla, eno žlico, eno žlico. Ja, sem najprej tisto pojedla in pol vse ostalo. Ja, ja. Ampak pol se mi zdi v srednji šoli sem začela malo bolj.
Zdaj pa vse je. Tako moraš malo paziti na zdravje, a ne? Pa ja, sigurno. Tudi, ja. Ne vem, malo drugače razmišljaš, ko si starejši, se mi zdi. Prej te ne briga to nič, zdaj pa že bolj. Ja, drugače pa tudi pred kratkim si se začela ful bolj intenzivno s telovadbo ukvarjati. Ja, nazaj v fitness sem šla, odkar se je odprlo, ker tudi to, a ne, za duševno zdravje itak. Ena izmed najboljših stvari in nem, vedno sem bila bolj tak športni tip v gimnaziji, ne, pol pa se veš, ko priješ na faks, nimaš več teh športnih aktivnosti, sam si za sebe, a ne, odgovoren, koliko boš delo in fitness mi je bil dosti tak blizu, no, še vedno imam rada, take rolam rada, no, evo, zdaj pol rolam spet, drugač pa fitness, ja, zdaj odkar so odprli, ne, 3 mesece, 4, prej sem že tudi hodila, ampak med karanteno smo se malo upustili vsi doma, pa jaz ful ne morem telovaditi. Nam nisem tip človeka, rabim okolje, ko me malo tak spodbudi, pa... Ja, veš, da, ja, da se ti sploh ljubi to delati. Ja, ja. Pa po eni strani je res bolj, da se tak usedeš v avto, se tja odpeleš, tam narediš, pa greš domov. Ja, nimaš izgovoru, a ne, ko si enkrat tam, pač zdaj bom naredila, kar je treba doma, pa kar nekaj vmes klikam, ja. Pa na telefon gledam brez veze. Ja. Moja sestra, recimo, ne, taka carica, ona je tudi pred kratkim, zdaj je sicer noseča in malo manj telovadja, ampak recimo kako leto pa pol nazaj je še ful telovadila, ne, in ona... pol doma telovadi z utežmi in pa ja. Tako in je rekla tudi, da je pač čudno, ja, ne zaradi tega, ker ona se ostavi, pa gre malo čipsa poje, staveš v mesu, pa malo ja. Tako počiva, pol, a več pogleda na telefoni, ok, jaz kličem, jo zmot ja, in pol gre ja. Nazaj telovadi, ja. Glavnem, ni tiste okolje, alko pa, da sem recimo prideš v fitness, res ono preklopiš, rečeš, to bom zdaj naredil, pa en uro, caj tam imam recimo, ja. Pa greš domov nazaj. Pa tudi, če me kdo kliče, rečem, jaz sem fitnessu, a veš, doma bi se pa javila. Točno, jaz se niti ne javim, če ja, sem v fitnessu. Le rečem, si ono res en uro bom imela za mene, ja, a veš, ja. Ker drugač te lahko itak vsak zmoti, pa se ti niti ne ljubi nazaj, pa se ti že, a veš, v nem zonu si, da boš delo, pa to, pa teba nikaj zmoti in če spadeš lahko ja, niste. Ja, to je res, ja. Ja. Ti je pa fajn za težmi telovaditi, ali ti je boljš tak kardio? Ne, kardio ni za mene, jaz sem za uteži ful, ne vem, tudi rezultat, moj, mislim, kaj bi jaz rada, poleg tega, da se dobro počutim že nasploh, da nekaj delam, ker pač jaz sedim doma dosta, ne, in to je pač, res nimam nekega, ne gibljem se, a ne, taka služba je, a ne, in prvo to, da sem pač fizično aktivna, drugo pa to, kaj bi rada, kak zgledam, a ne, in sploh, ko si malo starejši, hočeš biti bolj čvrsta, ne, in z težmi se mi zdi, da do tega prideš najboljš, pa da se izoblikuješ, tak da, pa fajn mi je, ne vem, jaz kardio, stej se rolam, to je mogoče malo kardio, ja, tudi naredim, definitivno. Malo naredim pred težmi malo kardio, ampak večinoma ne. No. Ja, večinoma ti bolj pašo uteži. Meni je tudi, mislim, tisti feeling potem, ko dviguješ uteži, je meni ful fajn, a ne? Ja, ja. Ko prav recimo, če greš za noge, pa zaradi delaš, a ne občutiš tisti dan, pa pol naslednji dan. Ja, da. To je najboljše. Ja. Ja, ja. Ja, pa tako jaz zdaj vidim, ko že lahko malo povečujem težo, se ful bolj močno počutim, pa fajn se ti zdi nek napredek, ja, ne? Sploh pa tisti feeling po telovadbi, ko si tak sproščen, pa prijetno utrujen, pa si sam... Ja, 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 to pa to je najboljši. Drugač zdaj poletje, pa tako si rekla, ja, se rolaš, jaz toliko hodim v planine, tak se mi ful fajn zdi. Sploh zdaj, ko je lepo vreme, pa to čim bolj na sončka, pa... Ja, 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 narava. To jaz tudi probam, ja, da grem. Mislim, v Ljubljani se mogoče malo teže spravim, zdaj sem si najdla en hrip, ampak tak... Aha, da lahko greš, kot drugače je ta kravnina, ne, nimaš dosti. Ja, ni, ja. Se, mislim, se Ljubljana, tako kot mesto je lepo, zeleno mesto proti drugim, če primerjam, ampak doma je malo drugač tukaj, ko pridem na Koroško. Tudi pred hišec laha, ne, na travi pa po drevesi, ampak ja, če hočeš, najdeš tudi tam nekaj. Ja, veš da. Tako da, kaj na, mogoče na Ljubljanski grad, kdaj greš? Ali niti ej, nisem bila že dolgo v center, ful malo, ampak jaz sem tam v Vižmarjah, tam je blizu Šmarna gora. Pa še en hrib, tako da ja. Pa do fitnessa zdaj se probam rolati, tako da ne grem za to. Aha, tako da imaš bolj blizu. Ja, ni to panike, itak je ravno ni ful klanca, tako da ene 10-15 minut. Problem je, ko noge delaš, ko greš pol z rolerji nazaj, zadnjič. Zadnjič sem šla čist tresla, sem se. Ja, verjamem, ja. Ampak vseeno je dober občutek bila, veš. Itak, ja. Se že tja malo grela, malo aktivirala. Ja, pak sem po moje se ti kar tresajo. Je bilo kar hudo, ja, prvič sem šla zdaj. Ja. Mogoče drugič za to. Ja, za noge mogoče res, ja. Ja, definitivno. Dobro. Ja,
Mislim, meni se zdi, da je ful pomembna fizična vadba, ne, za duševno zdravje. Res, ful. Mogoče, če bi še kaj rekla drugega, kaj še ti delaš, da bi tako krepilo tvoje duševno zdravje? Pa poleg dnevnika hvaležnosti, recimo, tudi, ne, to je tudi velik del tega. Kako se še sprostiš? Jaz se sprostim, zdaj to, jaz sem rada sama. Meni se zdi, da mi to ful pomaga, se da nimam... Se bolj introvertirana. Ja, sigurno, ja. Čeprav kdo za youtuberja misli, da itak so ful outgoing, pa ni res. Ja, ni. Ja. In to, da sem sama, sigurno, ne pa da... Sicer jaz ful rada gledam YouTube, kar jani mogoče to ni glih zdravo, ampak gledam ful take poučne videe, kako se lahko tudi duševno zdravje zboljša, ker ga mogoče malo zapostavljamo, a ne, in sam fizično, kar pa ni, a ne. Res in to treniram svoje misli, tudi meditacijo probam vključiti, ker to, ki vsi hvalijo, samo jaz pa moram se navaditi, se mi zdi, nisem še v to padla. Ja, pa mislim, tako si rekla, veliko kdo jo hvalja, ne, in je tako, da enim pa še, enim pa ne. Ja. Jaz tudi recimo, jaz sem si potegnala do aplikacijo Headspace, se mi zdi, da se jaz reče. Jaz sem si tudi enkrat eno aplikacijo, ja. Pa je, se mi je bila fajna, ne, tam ti da celo tak program, ono, koliko imaš časa, mislim, da na tak način, pa pa nekaj algoritme išče, a ne, da ti recimo, da trikrat tedensko te polo pominja, da imaš recimo za 3 minute, a ne. Pa se mi je pasalo, samo nekak ne morem tega vzdrževati, a ne, nimi. Jaz sem ful slaba, ja, ja, pri tem. Ko sem v tem, ko, a ne, se odprem aplikacijo, si dam lepo slušalke, pa to se lahko ful sprostim s tem, samo da bi pa zdaj vsakeč, ko si napeta ali pa kaj pomisla na meditacijo, to pa sploh ne. Mislim, se zdi, ni. Da glih takrat, ko nisem, da bi še lahko, ja, ne. Ja. Zdaj, eni pravi, da moraš malo vztrajati, tak jaz realno nisem vztrajala, tak da bom še dala sigurno možnost, ampak to je, da sem sama, čist, živalice, da imam, fajne, če imam mačka zraven. Točno, ja. Jaz sem tak na mačke, mislim, na vse živali, ampak tak se mi zdi, to je tak dobro za duševno zdravje, ja, res. Je res. Že sam pobožaš ga, bo, mislim, tak se pravi, da dobro vpliva, ja. Ja, to je velik terapij za živalmi, pa ja, to, recimo, najbolje tista terapija s konji, ampak v bistvu bi se dalo tudi a ne z smi z muckami. Pa ja, tako ja, sigurno, ja. Ja. Zdaj imate noga mucka, ja, ja, risa, doma. Ja. Te, imeli smo malo smolo, pač ta prejšnji mucek je umrl in tako ful nepričakovano in itak smo vsi čist obsedeni z mački doma zdaj in je bilo ful težko, ampak itak zljubiš takoj, pač kjergakoli mačka bi dobila, bi bil moja, ne, pa bi ga imela rada, tak da... Pa še ta ima tako pač osebno smešno in pol se še bolj prikupi. Ja, kaj tako igril, pa ja, tako ja, zdaj, ko sem manjši. Ja, ja, pa ker neki cvili. Je bolj smešno. Ne, ne znam javkat, ker cvili. Ja. Ja. Tam Ljubljani me pa obiskuje. In jaz se spomnim, sem v dnevnik napisala, da si želim mačka svojega, ne, ker Ljubljani ga nimam. In me začne obiskovati ta črn maček in slono, to ni mogoče. In me zdaj že eno leto obiskuje in tako da imam mačka. No. Ja, ja, sem si ga manifestirala. Ja, točno to sem v mislih. Ja, manifestirala si ga. Ja. Znorišaj. Moraš si napisati, kar hočeš. A mala snika drugače, da ti mu cek. Mislim, da ne. Tako da zdaj vse tam skrbimo za njega, vse punce, ko živimo tam, smo čisto obsedene in ga tudi veterinarju pelemo. Pa tak. Aha, ja, ja. Ja, skrbite res ja, ker je zdaj imel tačko nekaj poškodovano. Tak da. Ja. Koliko imaš pa drugače cimer v stanovanju? 4. Aha. 4 še punce. Tako da je krgužva. Ja, pa punce. Ja. Včasih bi fajn bilo malo miks, ampak ja. Pol imam pa še sosede, ko je isto hiša, ampak si delim balkon z njimi in jih je tudi 5 tam. Tak da. Uf, ja. Tako da je kar gužva skos. Ja, sve se bi rada preselila čim prej, ampak nočem se tek zaleteta, ne, ker vseeno bi rada malo našparala, pa nočem se v jezi preselite, ko sem se že hotla fulkrat, ko je bilo kaj narobe, smo, no, takoj sem šla stanovanja gled, ampak moraš malo premisliti, pa... Ja, definitivno. Se pa ful naučiš, tek s cimrami, ja. Bom rekla, ampak se mi vidi, da sem že starejša in da ne prenašam več določenih stvari, ja. Mislim, ne da se mi več. I tak, a so večinoma manjše, mlajše cimre? Zdaj imam mlajše, ja, ena je sicer, ne vem, 2 leti mlajša, ni toliko, imam pa eno, ko je maturo zdaj imela, kar aha, je ful mlada, ja. Ja, ampak je ful taka, bom rekla, zrela za svoje leta, tak da. Leta res nič ne pomenijo, to vidim pri cimrah, ona starejša, tako ona mlajša je boljš, mislim, tako da, ja, ampak se prilagodiš, jaz sem ful umirjen človek, z mano se ne mora skregati skoraj, tako da, sem pač
tiho. Ja, pa je tako, mislim, ful pomembno je to, jaz imam ful rada red, pa tak čistoča, pa to se čim bolj trudim, ne, in verjamem, da če si v stanovanju, kjer si deliš kuhno, pa sploh kopalnico, o, tam si ja, tako občutljiva, ful, ful pač, za ja. Lase pa to, oh, ful, ja, ja. Mislim, meni ful izpadajo, sploh pa, ko imam tak temne ja. Pa goste, ne, je veliko, kdaj pač po tleh, res moram ono na 2-3 dni se sad, če ja, hočem ja, ja. Med čisto, ampak res mislim, tudi tako sem bila v študentskem domu v Mariboru, meni je bilo to najbolj grozno, tisti en tuš, a ne, se na, si nas je petih delilo. Ja, ja, spol isto, ja. In je bilo kar naporno, ja. Mislim, je, ja, tak. Sploh če si taka, ne, ker mar, eni, ne vem, a jim je vseeno, mogoče, ker pač mislijo bo pa druga ali nekaj, ne vem, jaz vidim v sobi, jaz sem malo obsedena s čiščenjem pa pospravljanjem, no hočem, da je vse v redu, ker itak tam delam in more, rada imam, da imam red, a ne, in... Šta? Ja. Vidim, da niso vsi isti in bolj pač je malo težje. Ja, pa mislim, meni je fajn, tak se mi zdi, da tudi predstava tebe je čist drugačna, če za sabo čistiš ali pa če ne, a ne, tak ne vem, je že zaradi, ne vem, čudno bi bilo, da bi vse umazano pustila, ja, ono, da bi bilo pač tako mislim, vse. No. Ja, ne vem, jaz res ne vem. Ja. Ful je smešno, ko, a veš, ene punce pač se ful rihtajo, a veš, ful ono, da na zven pač se ono tipi to, pa ne, za sabo pa pusti v kuhni, pa v kopalnici v svinjak in si mislim, ta res sam skrbi, da na ven vides ja. Njen zgleda dobro, ne dejansko. Ja, točno. Vse ostalo, a ne? Kar ja. Je pa v bistvu tudi ful pomembno. Itak, ja. Ja. Tako da, a imaš kako prigodo, ko bi jo lahko zaupala glede cimer, če se kaj takega dogajalo? Ful prigod imam, ja. Ene mislim, so ful... lahko poveš, ja, sem lahko vprašal. Povem, ene so ja. Neprimerne, oziroma ja. Take težke teme, tako da ja. To ne. Ne. V bistvu je kraja je bila pri meni, no, ni bilo dolgo nazaj, pa prej sem imela mir tako več kot 2 leti in pol mi je začel, pač jaz imam kako pivo, pa kako vino imam v hladilniku, to mi še zdaj kdaj zmanjka. Hrana sicer ne, veš, jaz sem ful učitljiva na hrano, pač ne mi hrane jemati, jaz sem rada hrano. Jaz nisem, ja, ja, pač ja, ne, lahko čaram, sorry. Praši me, pa ti mogoče kaj dam, ne pa kar vzet. No, ja. Sicer je tudi hrana zmanjkala in takrat je meni čist, takrat sem bila ono ne, pač ne bom mi zmanjkala, tudi hrana mi je takrat zmanjkala. In bom rekla, je bilo v njeni kulturi, da to dela in ni šlo živeti z njo, pa tudi ni čist razumela vse stvari glede čiščenja pa to in dosti je bilo problemu tudi pač z obiskovalci in to, kar sploh ni, meni je vseeno kdo pride, ampak tisto je bilo malo over the top, tak da ja, kraja pač iz hladilnika. Pa se ni to prej dogajalo, ni tak, mogoče študentov se to malo več dogaja, tukaj ni, ker ja. Itak vemo, od kjer smo skup, ne vem, ful ne vem, kakim je vseeno, veš, pač. Ne, to je še kar naharat, mislim, sploh tako, ko, a ne, svoje stvari si kupiš, pa tudi planiraš naprej, kdaj kaj boš, kaj jede, ja. Pa kaj prideš, pa kar nimaš sve tega. To, jaz pač vino tudi za kuhanje uporabljam in ja. Zadnjič hočem nekaj skuhati in spet ni vina in pol ne vem, a se men meša, da ga ja. Ni. A veš, jaz prvo pomislim, ne, mogoče sem pa jaz kaj zasrala in zdaj razmišljala, bi si ime napisala, sam nočem biti una, veš, Karens, ko se ja. Karens of the world. Ja, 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 nočem biti to, ampak včasih se počutim, kaj je na mama. Pa, ja, pa, da bi skoraj mogla imeti napisano, veš, ja. Ime. Ja, bomo vidjeli, no. Pri nas je tudi ful, mislim, jaz sem imela eno olje, tudi, mislim, čisto tako sončnično olje, ne, na katerem pačeš pa to in... tega je tudi zmanjkovalo. Mislim, vedno, ja. Ko sem prišla, ga je bilo full mine. In sem bila tak, mislim, ne ga ja. Tak full uporabljam, da, in sem bila ono, nekaj ni pravo. Samo ja. Veš, vsak misli bo malo, zdaj vse ne ja. Bo videla in pol skos in si ne kupi. Ja. In jaz imam olivno olje v sobi, ker pač je olivno olje drago. Ja, veš, da. Ja, tak da, ful stvari imam v sobi, kar se da tudi, zdaj imam eno posodo v sobi, ker da se ne obremenjujem, a veš, pa... Ampak v hladilnik pa moram dati stvari, ja. Ja, veš da. Joj, to je res, ja. Take osnovne stvari, ko si misliš, ja, da nekdo ve, da se ne dela, se dela. A drugač ta cimra še živi s tabo? Ne, ne, več. Ne, ni šlo to se skozi. Se ja. Ja. Drugač pa, v enem vlogu si zadnjič nekaj ful tak pomembnega povedla, pa se me je tudi ful dotaknilo. Ko si rekla, glede študija oziroma tudi glede izobrazbe kot take, a ne, da ni toliko pomembno, a ne, recimo, zakaj se izobrazimo, da ni šola vse, a ne. Recimo tudi, ko si rekla, tebi matematika ni šla toliko, a ne, od rok, yeah. Pa v bistvu to tudi ni zdaj toliko pomembno, ti si lahko še vseeno uspešen človek, a ne. Ja, ja, ja.
To jaz ful nerada preveč v tem govorim, ker se bojim, da bojo starši malo jezni na mene, a ne, ker vem, koliko staršem izobrazba pomeni tudi mojim, a ne, sam da si, sam da imaš diplomo, pa se postimo v primeru, a ne, ali pa sam da narediš srednjo šolo, karkoli. Meni se zdi, da je pomembno, tudi jaz sem rekla, meni sploh ni žal, da sem študirala, čeprav ne delam tega zdaj, se ful naučiš, sam mogoče imel v mislih, da ni konc sveta, a veš, če ti zdaj pa matematika ne gre, tako meni, jaz sem prav ono, oh. V gimnaziji je pa ful poudarek na matematiki in se mi zdi, vsi bolj spoštuje matematiko, fiziko, vse itak, ful je pomembna, a ne? Ampak nismo pa vsi za to. In moraš najti v tem, kar si ti dober in se fokusiri na to, pa dobro, le, greš gimnazijo, boš že nekak pač šel čez, pa mogoče zraven tega deli nekaj, kar ti je tebi všeč. A ne? Jaz sem tudi pol na faksu že pač ličit malo začela, ampak vedno sem nekaj zraven imela, ne? In se trudila s tistim in imej plan B, ki bo mogoče pol tvoj glavni plan, a ne? Ampak šola je do neke mere sigurno pomembna, ampak ni pa vse, a ne. Ja, res, ja, meni se tudi zdi, da je matematika ful je poudarka na tem, no, tako v gimnaziji pa to. In res, tako si rekla, je pomembno, naravoslovni predmeti so pomembni, itak, ja. A ne. Pa tudi, da končaš neko izobrazbo, ali že zato, da se ti neke možnosti odprejo. Ja. Da imaš neko, a ne nek naziv, pa tudi zaradi tega si več plačan pol. Ja, ja, ja. Tako da se splača končati srednjo šolo, se sigurno, splača, ja. Iti na faks sploh, a ne, če te neka smer vsaj malo veseli, ampak je res, ja, to ni vse, a ne. Ja. Pa neuspehi pri enem specifičnem predmetu, meni tudi fizika mi recimo sploh ni šla, matematika mogoče malo bolj, ali samo fizika recimo, pa jaz sem imela strašne probleme, a ne, in sem se tudi ful sekirala, pa tuk delala, ne, na tem, da sem pač pol vsaj iz trojke na štirko spravila, ampak se mi res zdi, da ni pa tuk pomembno, ne vem, vse predmete ti bi to prikončati, pa itak, sploh, če pol ne greš v to smer, bi jaz rekla, ne, je tak malo škoda toliko energije, se mi zdi, to, ko ja. Bi jo lahko dala v tisto, kar tebi gre, a ne. Pa jaz sem se kdaj tudi počutila, da nisem dost pametna, tak občutek sem kdaj od profesorjev tudi dobila, da nisem dost pametna, ker ne znam matematike, sploh od matematične profesorce in ni mi bilo fajna, ne. Pač ker vem, da pač sem pametna, ampak imam pač svoje področje sigurno, a ne. In ja, tako ga ima vsaka, ne. Ja, pa res, ja, mislim, da če ti dajo že tako vedeti, da za eno področje nisi kar tak malo stiske pri sebi. Sploh tako pomembno področje, a ne, ker likovna tam sploh ni bila pomembna in, a ne, niti takrat nisem razmišljala, da bom šla likovno. Nisi takrat. Ne, ker sploh, no, ni bilo neke spodbude, tudi v šoli itak, a ne, sama nisem vedela, sem dost dobra za to in sploh nisem pomislila na to. Ja, bolj dajajo poudarka na te glavne predmete. Ja, ja. Pa ne toliko razvijajo. Mislim, da bi, mislim, fajn bi bilo, da bi bil bolj individualiziran pristop. Mogoče bi lahko vsaj, po, ne vem, sej lahko se ti usmeriš prej, ampak če hočeš pa iti pol študirati, moraš iti gimnazijo, a ne, če hočeš kaj drugega študirati, kar pač je treba imeti višjo stopnjo in mogoče bi lahko, ne vem, po dveh letih se malo bolj usmeril. Veš. Ja. Se jaz imam tudi jezike rada, tudi psihologija mi je bila všeč, pa samo matematika, fizika, ja. Veš, to ne, kemijo sem celo imela rada, no. Matematika, fizika, pa mogoče, ker je toliko bilo matematike, da se mi je malo zamerila, no. Čist možno, ja. Niti, pač, jaz, ko sem se naučila, sem se, sem nisem imela motivacije, tako mi je bilo, ampak je. Ja, pa tudi se mi zdi, da dost krat, mislim, v gimnaziji ti grejo čist druge stvari po glavi, ko pa to, da bi se zdaj ti, mislim, učili neko matematiko, pa fiziko, pa nemka. Ej, točno to, malo ja. Malo bi tudi mogli pač to, a ne, upoštevati. Mislim, itak je pomembno, da učenci poslušajo, sedijo, a ne, da so sposobni, v bistvu, te 45 minut poslušati, je prav itak, ja. A ne. Ampak po drugi strani pa res, mislim, bi bilo dobro, da krepiš tisto področje posameznika, ko mu gre dobro, ja. Da pol tudi, a ne, ve, da ne glede na to, kjero področje mu je blizu, da lahko nekaj iz tega naredi, ja, a ne. Ja, točno to, ja. Ja. In ampak ja, takrat v gimnaziji smo res čist malo hormoni in to in ni enostavno se to. Jaz recimo zdaj, kdaj me fuljane stvari zanimajo, pa si mislim, da bi lahko šla nazaj v šolo, pa bi se to zdaj naučila, ker zdaj me dejansko zanima, takrat me ni, a ne. Recimo jeziki so me vedno zanimali, tako da to sploh ni bil problem takrat. Ja, pa tudi gimnazija je ena taka vstopnica, se mi zdi, da na vse fakse, a ne, pol. Se to, a ne, in itak, da greš pol na gimnazijo, tudi če je matematika. Ja, valjda. Ja. Drugače, a če bi šla še enkrat, če bi lahko zbirala smer študija,
Bi šla še enkrat na likovno pedagogiko? Ja, jaz bi šla še enkrat skozi. Ja. Sej vem, da so bili tu težki trenutki, pač kdaj, ampak ko nazaj gledamo, fulkrat je vse ful fajn, ne, pozabiš na one slave, sej cool, ne. Ampak ja, bi šla še enkrat, ker to, da sem že v Ljubljano šla, je bil ful meni velik korak, jaz sem malo rabila cajta, da sem se privadila, mi je bilo težko v doma iti. V meni tudi. Ful, jaz sem, zdaj sem sicer 10 let, ampak pač jaz sem 4 leta rabila, da sem se navadila, res. Pa nam 18 let vseeno, zdaj, ko gledam nazaj, sem bila otroka, ne, mislim. In pol tudi ljudi, ki sem tam spoznala, pač Ljubljana vseeno mi je dala neke priložnosti, ne sam faks, ampak tak nasploh sem šla iz svojega comfort zona, sigurno, ne. Ja. Ker prvo sem mislila v Maribor it, da bi bila tudi bliže domu, pol pa sem šla v Ljubljano in mi je bilo ful bolj, ne, v moji glavi je Ljubljana bila čist nekaj drugega, veš, in bolj tak strah sem imela, bom rekla. Ja. Ja, se mi zdi, da je tak, mislim, lih pri Korošcih še posebej. Mm. Ljubljana je, no, o, gremo life, a veš. Ja, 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 Maribor je tak domač, ja, bola, ne, nič, ja, posebnega. Nič posebnega. Meni je zelo Ljubljanac, ker neki, mislim, ker neki, pač domače mi je nič, ne vidim je v nekih superlativih ali pa kaj, ampak na začetku je bilo drugače. Si pa jo, ja. Mm. Pa sploh recimo vožnja po avtocesti, meni je to še zdaj strah. A res? Ja, o, jaz sploh uživam v vožnji, ja. Jaz si dam kak video, pač YouTube, da poslušam, ne, da gledam. Tudi audio knjige, jaz ful ne rada berem, jaz nimam tiste koncentracije, poslušam pa lahko ful, ja, in pol ta Audible, ko je, ne, audiobooks ali pa tako je kak podcast ali pa na video podcast. Tako da ful užijam, ali pa muziko poslušam in ne vem. Kaj pa recimo knjige, ne, zdaj, ko smo glih pri Audible, ali imaš kjer v mislih, kot je taka še posebej pri srcu? Rich Dad, Poor Dad, to je pa, okay, revni oče, bogat oče. Bogat oče, revni oče, v bistvu ful taka simple razlaga o financah. Meni je to zdaj ful pomembno, da se pač v financah učim, zato ker imamo v denarju vsi ful take predsotke, a ne, denar je slab, denar te naredi slabega in več imaš, slab si. To je si ful pogosto v Sloveniji, ja, je taka pa miselnost. Sploh tak ful je slabo, a ne, ker jaz sem ful cajta tak razmišljala, a ne, in da si probam to mindset v denarju spremeniti in sem si ga ful, a ne. Manifestacija, ja, Jasmina. Ja, ne, dejansko, pač res. Mislim, že to, a ne, The Secret, če poznaš knjigo, vse govori o manifestaciji, o tej moči mislih, je ful taka, eni jo ful ne marajo, ker je ko neka vera, ko bereš, a ne, ni vera, ampak sliši se kot vera, a ne. To je bila ena mojih prvih knjig, ko sem jo poslušala, je taka dost, malo, cheesy, a ne, ampak je nek, nek foundation za to, moč misli in manifestation, da spoznaš tak res na simpel način. No in ta Rich Dad Poor Dad je tudi taka v financah, bom rekla. Ful zanimivo, to ne bi nikoli rekla. Jaz mislila ful, da bi boš rekla zdaj za kako osebnost narast, kaka taka knjiga. Mislim, se jih tudi poslušala. Ja, to tudi, ampak tak ful bolj sem na finance. Ja, ja, ja. Ampak je ful na simpel način, ker pač tudi nam, ko si sam svoj šef, a ne, vseeno to, kar jaz delam, je nek biznis in za biznis so finance pomembne in kako vidiš denar, a ne. In tudi jaz malo investiram denar, tako da, evo številke, le matematika, ja, če je to več. Evo, evo. Tako da, ja. Ja. Mogoče bi tega več moglo biti šoli, namesto 3 ure matematike, mislim 5 ur matematike, kakje 2 uri za finance, pa sploh te davke pa. Točno, ja, recimo pa, kako plačati položnico. Ja, ja. Jaz pa nisem vedela, da pred enim letom, kako plačati položnico, ja, ne, tega se sploh ne učimo. Mm. Tako da res, da bi bilo več poudarka, a ne, na tudi tako odstotkih, pa recimo to, ko si lahko preračunavaš, a ne, ja, pri, ja, nakupu ali pa kaj takega, popuste pa to. Sigurno, a ne, ja, take uporabne stvari, mislim, sej jaz razumem, a ne, da so, ne vem, algebra, a ne, da je ful pomembna. Ja, mislim, ja, za, je, ja, a ne, je mislim, dost pomembna itak. Ja, pa širiš neko miselnost, neko tudi abstraktno mišljenje, pa ali se to logiko, ampak po drugi strani pa, mislim, od 4. letnika gimnazija je nisem kdaj uporabljala. Tako enako. Ja. Eni so jo itak, a ne, se tisti so vedeli, da jo bojo rabili, ampak se mi zdi, šolski sistem se mora posodobiti obvezno, ampak bomo videli. Se, no, v Rich Dad Poor Dad je tudi v šoli govori, a ne, oni ful poudarjajo, da šola ni vse, a ne, zato tudi jaz mogoče malo o tem govorim. In a ja, posodobitev šole, no, pač da šola te v bistvu uči, da si ti na nek način podložnik,
da boš v nekem srednjem rangu ali pa celo niže in da ne boš pač izrino teh ta visokih. Tebe v bistvu učijo, da boš tam nekje spot in ne boš delal probleme. Ene par se jih znajde ven iz tega, ne jih šola ne toliko omejuje v tem. In ja, tak da bi mogli posodobiti ali pa vsaj da starši, ampak vsi ne morejo tega nuditi, a ne? Da naučijo te uporabne stvari otroke, ne vem. Ja, definitivno, ja. Pa tudi, ne vem, učitelji so pa eni strani prisiljeni, a ne, da naredijo to, kar jem. Itak. Neki višji organi narekujejo. Ti moraš slediti pač učnemu planu, nimaš ti kaj dost, že itak tak hiter mine ura in da boš ti še tam zdaj in življenjske nasvete daje težko, ne, mogoče pri kakej razredni uri. Ja. Tako ja, tako da to bi res bilo treba malo premisliti, a ne. Mm. Mislim, jaz sem na srečo imela učiteljce, mislim, profesorce ful dobre, no. Jaz sem bila z vsemi res zadovoljna, ampak je pa velikokrat tak, ja, da prideš do, sploh pri, ne vem, nekaterih učiteljih je tak, da ful podarajo tisti svoj predmet, a ne, pa res čist pozabijo, da tiste mlade dušice, ko pridejo, ti ja moraš naučiti življenja, a ne. Ja, itak. Da so neke stvari tudi veliko bolj pomembne, ko pa recimo, da znaš pri kemiji, ne vem, kaj napisati neko reakcijo ali pa kaj takega. Vzgoja v bistvu, moraš tudi vzgajati večinoma, no, bi vzgoja mogla biti mogoče poudarek, ja. Dobro, zdaj, če bi mogoče segway v nekaj drugega naredila, glede make-upa, ne me še malo tako zanima. A zdaj, od kdaj ste ti že sama ličeš, recimo? Zdaj jaz, itak YouTube, a ne, tam sem videla prvič make-up, moja mama se ne liči, tako da doma nisem tega videla. Pol sem se tako učila prek YouTube-a, to je že, 14 let nazaj, koliko let je YouTube, 14 se mi zdi, ali 13, jaz grem vedno nazaj ono punco gledati, ko sem jo začela in vidim, koliko let nazaj je bilo. Kjera pa je, če lahko vprašam? Ex Parkič, ni več toliko, takrat je bila ful, bom rekla, ena izmed glavnih teh za make-up in itak me je zanimalo, tako kreativno je in to in pol sem vadila na sebi, pol sem vadila na prijateljicah, zdaj pa mislim, da sem tak zares začela ene 7 let nazaj. Pol sem šla pa še tam v Ljubljani na to v make-up akademijo, tam Karpus v Trzino in da sem pol tako uradno, ne, se sem že pred tem delala, sam se mi zdi, vsi radi slišijo, da si neko šolo naredila, ja. To je en del, ko jaz sem že ful se samo naučila, tam sem, se sem nadgradila malo tudi dobla pač povezave, ne, da te predlaga ona, tam ti najde kaj za delat, sigurno, ampak naučila sem se pa ful sama in to je ful pomembno, če nekaj hočeš, se boš naučil, sploh zdaj, ko imamo internet, vse se da naučiti, samo strajati moraš, a ne, tako da 7 let make-up, ja. Pa tudi, mislim, za nekim certifikatom dobiš ti več kredibilnosti, a ne, če jih gledaš, tako verjetno ljudje tudi ko iščejo, pol kdo bi jih recimo naličil za poroko ali pa kaj podobnega, vsaj malo hočejo raziskati, hočejo vedeti, da, a ne veš, ja, to jim ful pomeni, nekak, to jim ful pomeni, ja, sigurno. Je nek del kredibilnosti, ja. Čeprav tako praviš, a ne, si se večinoma sama naučila, tam se mogoče sem malo povadila, pa tak, malo še dodala. Ja, malo veze, mislim, veze, pač tako pokonektaš se, a ne, pa to je največji del, no, sam plačeš ful. To pa definitivno. A drugače veliko ličiš neveste, ali kaj najpogosteje? Največ imam neveste, oziroma za poroke, torej ponadi imam neveste v pričo, mame, pa tak... Tako da, to je vikend služba, zdaj, ko je bila korona, itak je bilo čisto, a ne, lani je bilo tak, ni bilo kaj dost dela, ampak če sem iskrena, mi je kar malo pasalo, ker se mi je zdaj toliko odprlo tu pri YouTube in Twitchu, da nisem imela cajta. Tako da, iskreno, nisem še to javno povedala, mogoče drugo leto ne več ličila. Ker rada ličim, rada še vedno na sebi ustvarjam, ampak enostavno moram vedeti, kam dati svojo energijo, ker mi to več ne prinese, ne rasti, ne toliko finančno mi se mi v bistvu skor ne izide, ne, ker moram priti domov, pa tisti vikend bi lahko delala vsebine in to bom videla, no. Pa tak se mi zdi, toliko let že to delam, da mi ni več izziv, ne dobim več kaj od tega, veš, pa jaz nisem ono, da moram sam denar od tega dobiti, jaz rajem kaj več od tega, ne, tak da bomo videli, no. Ja, zanimivo, tak da se boš odločila, da se boš bolj v druge stvari posredotočila. Po moje, ja, to, ker zdaj sem se ful navadila, da sem se sam na tisto osredotočala, ker je bila korona.
Jaz ful ne rada, da na glas povem, ampak 2020 je bilo moje najljubše leto, najboljše leto, ja, glede vsega in sej, ja, lahko bi bilo še bolj, če bi bilo pač vse odprto in vse cool, da ne bi bile bolani. In ja, valjda, ja. To sigurno, ne, to se zavedam, ampak tak meni osebno je res bilo najboljše, tudi to, kar sem delala, je, sem brez omejitev lahko delala in sem ful bila hvaležna, da sem imela to. Ja, za streamanje pa to. Ja. Ja, so tako bili v bistvu tudi ljudje doma, ne, se lahko veliko več ja. Sebi ne naredila, pa ljudje so te gledali. Ja, nisi niso imeli, še zdaj, a ne, je malo tak da ja. Je bilo dejansko cool. Ja. Tak da, zaličenje bo pa počasi, ja, boš preusmerila svoje. Po moje, no, nisem še ono čisto procentno, ampak ja. Tak počasi, niti se na nekaj promoviram, pa še vedno zdaj, letos je malo več vsega, ne, ker se že odpiram, ampak ja. Tak da, ja. A si mogoče imela kako bright zelo že kdaj? Ja. Ful nervozno, nevestico. Se imela, ja. Niti ne toliko nervoza, ampak to bolj kompliciranje. Imaš unek, večinoma moram reči, da so take, da so ful sproščene, ker sem jaz ful presenečena. Ampak jaz sem tudi tako umirjena, se mi zdi, da se malo umirijo zrav mene, ko ja. Pač jaz tudi ne neki, pa ni čarim sploha, ne. To, kar delam, tudi znam toliko delati, imam izkušen, da vidijo, da sem suverena, pa to. Pa se tudi pogovarjaš z njimi, a ne, nisi sam, pač ne sam ličiš, se tudi tako pogovarjaš, ja. Da se malo umirijo, pa da ja, se sprostijo, no. Ampak ja, imaš pa one, ko bi vse imele pod kontrolo, pa bi se skozi gledale, pa je kaj pa tu, kaj pa tu. Sam jaz probam to, neko mejo imam, da rečem, ne, na koncu se još pogledala, ne, ja, zato trust, ker... Ono, trust ja, se ja. Lahko mama proba, ne, ne, hoče probo večinoma, ne. Imam pa one, ko mi reče, naredi tako ti misliš in to mi je tako ono, wow, a ne, ne boljš. Ja, večina je takih, ko rečejo, ker ti naredi tako. Veš kaj, tudi ene sem že preličila, za, ko so bile kot gostje in pol že vejo, kak je in pol mi reče, ti se veš, kak je treba. Ja. Zdaj, če je na novo, pa fulkrat imajo probo, a ne. Jaz razumem, make-up je tako pomembni in fulkrat, kdo ne naredi dobrega make-upa in... Na dan po roke hočeš zgledati ti, pa lepa, ja, mislim, tako da jaz ja. To čist razumem. Tak malo poudarjena, samo ne pa ono kejki, a ne, da ja, bi da si ti taka, ja. Kot si, ampak tudi odvisno, koliko si se navajena ličiti, a ne, jaz to vedno vprašam, a se fuličiš, ali se sploh ne, da vem, do kam ita, ne, tak da. Ja. Moraš kar pa tudi verjetno, ko vidiš malo, kakve poteze obraza ima, pa kako kožo imaš, ja. Ma, se fula že ti odločiš, kako bi naredila neko, pa kaj zdaj nje všeč, lahko da je všeč nekaj, kar je v bistvu ne bi toliko pasalo. Ja, vse to je ful, mogoče tudi malo težji del, ker ona ti sliko pokaže in ona punca ima čist drugo bar oči, ima drugo obliko obraza, oči se in pol tak probaš, ja, pač lahko naredimo v tem smislu, ampak bo malo drugač, ker nisi ista in tak naprej. Tak da moraš, ne smeš usiljevati nekega mnenja, moraš pa vse do svetovati, a ne? Ja, ja, tak da. Valjda. Tak da je to tudi ful pomembno delo, a ne? Nevestica hoče biti lepe, ja? Ja, ja, ja. Moraš jo razumeti, ona glavna, a ne? Ampak to prek ličenja, bom rekla, sem se jaz ful naučila tega pač pogovarjanja z ljudmi, kontakta, ker, kot sem rekla, introvertirana sem. Sicer zdaj rada rečem, da sem ekstrovertiran introvert, ker sem se navadila malo bolj biti odprta. Pa tek, ja, se da... to se lahko naučiš, ja, mislim, lahko dobiš. Se. Ja, sej po naravi boš vedno tak. Jaz imam rada, ful rada svoj cajt, ko ni nobenega okol, pač ko se družim, mi je fajn, ampak pol je pravno... Fajn, ko se ne več, a ne, ko gre vsi domov, ampak tak... Res je zanimivo, glih potem lahko vidiš, da si introvert, a ne, potem da rabiš ti svoj caj, da napolniš energijo. Ja. Recimo pri ekstrovertih je pa ravno tak, tak saj poročajo, a ne, da oni grejo ven za to, pa se pogovarjajo z ljudmi za to, da si nafila baterijo. Ja, ja, ja. A ni zanimivo. Ja. Jaz tudi recimo rabim tisti svoj caj, a ne. Ja, ja, jaz po celem dnevu, celodnevnem druženju, jaz se tudi ful rada družim, po eni strani ja. Sem tak bolj na meji, a ne, ja, bi rekla. Ja, jaz tudi, ja. Ampak rabim pol, ja. Ja, ono, da odklopim, tako prijem doma, sem pol ure, sam... Ja, pač fajn, ja, ne, ja, oboje ja. Je fajn, se veseliš, da se vidiš, pa se veseliš, da je konc. Tako, tako, točno, tak da, ja. Tako si rekla. Evo, jaz pa zdaj tudi mislim, da smo glih malo preko ene urce. No, cool. Jaz bi se ti še enkrat iskreno rada zahvalila, da si prišla, da si si vzela čas. Tako da problema. Sem ful, ful, ful vesela. Hvala, hvala. Fajn je bilo se pogovarjati tako sproščeno. Ja, a ni, ja, ja. Lušno je, ja, pa ena urca pol tak ful hiter. Ja, ne? Itak, sploh se mi ni zdela, da je. Tako da res ja. Fajn. Pa še enkrat, ne, najdejo te lahko ljudje na YouTube pod Fina Jasmina ja. In pod Jessa Mesa na angliškem kanalu. Ja, tudi na Twitchu, na YouTube imam Jessa Mesa, pa Fina Jasmina na Instagramu, pa YouTube, tak da.
tako da pogledajte, čekirajte, meni lahko pa tudi pišete na vesna@odkritopodcast.si za kakršnakoli vprašanja, povratne informacije in tak naprej, pa na spletni strani odkritopodcast.si. Se vidimo naslednjič. Čau!